Servus vsi, dobrodošli na zanimavom kanalu in pozdravljeni v novem videu. Danes sem se odločil, da naredimo nekaj zelo posebnega in sicer tega še dejansko nisem delal. Drugi to delal po par letih, recimo enem do dveh, odkar so na YouTubeu recimo in pogledajo svoje stare videoposnetke ali pa najbolj priljubljene videoposnetke. Jaz pa to delam šele po petih letih. Ampak se mi zdi, da je to zanimivo, zaradi tega, ker bomo videli dost večji preskok o tem, kaj sem jaz delal pet let nazaj na YouTubeu, pa kaj delam zdaj na YouTubeu, kakve videe. Tule imamo že odprt moj kanal. Tako da, če ste novi na kanal, ne se pozabiti naročiti in pa ne pozabiti stisnati zvončka, zaradi tega, da ne bote zamudili nobenega novega videa, pa seveda lajkite ta video, če vam bo všeč. A ja, pa seveda naj še povem, da moj merch, ki ga lahko vidite, da ga nosim v vsakmu videu, imate tudi dol v opisu, da si ga lahko dobite. In evo, tule imamo moj kanal, zadnji videj, vlog, ogromno farming simulatorja, tudi nekaj Minecrafta v Botcraft Legacy epizodah, ampak tisto, kar sem pa jaz delal dosti časa pred tem, pet ali pa štiri leta pred tem, je bilo pa dosti bolj cringe, dosti bolj slabo. Po domače, katastrofa. In to se bomo šli zdaj pogledati, jaz imam odprta dva zavihka, sem zaradi tega, ker se mi ne da tule po mojih videoposnetkih scrollati, ker mislim, da jih imam prek 350 ali nekaj takega in bi to kar trajalo. Zato sem se tule vzel čas in poskrolil čisto do konca dol, do začetka mojega kanala. To je pet let nazaj, torej vsi ostali so še pred štirimi leti kao videi, čeprav ja, vse to sem snemal leta 2018. Takrat je bil še Fortnite ful popularen, takrat je bil boom, takrat je bilo najbolj. Teda, da vidimo, kanal sem začel z channel trailerjem, ki je bil zelo slab. Zedito sem ga na PlayStationu, imel sem pa noter 4 ali pa 3 klipe iz Fortnite-a. Pa da ne bom sam razlagal, te bom si ga pogledat, ker me prav zanima, kak to zgleda. Okej, neka random muzika, ojoj. Prvi klip, drugi klip. O, Marija. Slow motion sem znal uporabljati, dol. Welcome to my, mislim, na YouTube channel. New channel, ooo. Jerry's Gamer, kjer dober logo, stari, Allah appreciatemo to, ker neki tiles logo. Mislim, da je tole vse so preseti iz PlayStationoga Share Factory-a. Čist nič nisem druga na noter, ko pa tete kok 3-4 Fortnite klipe. Takrat je glih prišel za Fortnite ta replay mode, ali kak se temu reče, ko si lahko dejansko posnel, kaj delaš noter, ali pa creative pa te fore. Okej, ta je še v redu, ta se ni cringe, ta je pač okej, je video, ker nič ne govorim. Druga zadeva bo tale, kak je highlights ali pa, tale Empire State Building, tega se spomnim. Ta je imel za takratni čas, ko sem imel like 100 subov, ali pa še to ne, manj, 50 subov. To je bil banger video, tega moram zihar pogledati, ampak zanima me, kak je, ajde, vidimo moje Fortnite highlighte, gremo na začetek to gledati. Zdaj pa za tiste, ko ste res dolgo fani kanala, se bote zagotovo spomnali tegale legendarnega intro, tako ker je cringe, kako ker je corny, to ki je, pač, dobar je, stari, meni je bil takrat jak. Let's go. Tale cel animation je seveda nared v free, ne vem, na internetu, ko imaš tiste free editorje, sam napišeš noter, kaj hočeš imeti v Jerry X Gamer in ti ven vrže celo animacijo, ki je že itak ista, ko vsi 90% teh malih kanalov. Hi guys, it's Jerry X Gamer and welcome back to my channel. We are back with another video and today we are playing Fortnite Battle Royale. I'm gonna be showing you my weekly highlights of Fortnite and I hope you enjoy. Ne, a meni se zdi to tako smešno. Ampak najhujša stvar, okej, če je intro slab, pol morate videti highlighte. Jaz se te highlighte približno spomnim, ker vem, da sem gledal ene izmed mojih starih videov tako ene par mesecev nazaj, ko smo se nekaj v callu v Discordu zabavali. To niso highlighte, pač takrat sem bil tako dober igralec, da vsak kill, ki sem ga dobil, je bil za mene highlight in sem ga dal v video. To je bilo obvezno, na vsakmu streamu ali pa offstream, le, kuj neke strelam. Takrat sem še na kontrolerju igral. Dobro, muzika je vse dobra. To je vse bilo editov na PlayStation, tako da to je dobro. Pa tudi četrta sezona Fortnite-a, not gonna lie, takrat sem jaz ful živ v temle Fortnite-u. Takrat je bila to zelo, zelo dobra igrca. Ampak stari, da sem pa vključil to, da sem eliminatil enega, ko sem ga knockil 10 minut prej. I didn't even do a thing, ono, sad stojim na rampi in to je za mene highlight. O ne. Opa, edit, opa, edit, ooo, John Wick, kad sem bil, pa to je neverjetno. Kaj sem jaz delal?
Ne, dva z tega, tole res niso highlight, to je katastrofa. Evo, zdaj imamo pa en zelo dober video za pogledati. Ene par jih bomo pogledali, ne vseh, obviously. Ampak sam tiste res ta boljši. Tale, igranje nogometa, slovensko. To je mislim, da bil eden izmed prvih, če ne kar edini slovenski video tule vsaj na začetku. Do enega vloga v München sem samo angliško snemal 90%. Vida, tudi video je bil dober, to se spomnim, da smo se pravno organizirali, vse naredili in šli špilat fuzbal v Fortniteu. Spet najjači intro, tole me prav zanima, kak izgleda. Tega videa pa že dolgo nisem gledal. Jerry X Gamer tukaj in dobrodošli v novo video, kjer ponovno igram Fortnite. Danes... Ko sem pa zvenel kot neki depresed 40-letnik. Bo to slovenski video in sicer jaz in še trije moje prijatelji se bomo spustili na največje nogometno igrišče na Fortnite. Veš kaj najbolj hecno? Vsak youtuber, ko začne, ne vem, ne bom rekel vsak, ampak predvsej youtuberjev, ko začne, vsaj jaz sem to delal, ali govorijo angliško, vsaj tisti, ko smo včasih začeli, ali pa govorimo ful preveč strogo slovensko in smo oni, ja danes se bomo spustili s tremi prijatelji na Fortnite mapo. Če imate radi videe, kot je ta, prosim Opa, stisnite like, se subscribejte na moj kanal in šerite video. Tak, ajde, pripravite se na sredini. Pripravite se. Oh, me je to tako smešno, po sam rizn. A brez streljanja. O, tole smo imeli vsi tako kvalitetne majke. Tu se jaz niti premikat ni znal. Le, kom dal gol. Evo in gol. To je bilo tako dobro, stari. Jaz sem jo nabil ven. Njihova žoga je, kot je. Okej, daj zelo. Ono, ko jaz nijam pojma fuzbala, ampak takrat sem bil toliko pametni, da sem fuzbaler in govoril, ko morjo na njim katastrofa. Koliko je sploh pol bil rezultat? Jaz zdaj ne vem, ker sem... Mislim, da smo zmagala. Imeli smo tudi tretjo tekmo, ki smo jo z Jurčkom zmagala 1-0, ampak lahko rečemo, da smo kar izenačeni. Enkrat sva zgubila 3-0 in enkrat zmagala 3-0. Če ste uživali, prosim stisnite like. Kako smo lahko 3-0 zgubili pa zmagali, o toh, kako smo bili tako slabi. Dobro, 1-1 je bilo na koncu, tista tretja tekma recimo, da ni štela. Okej, to je bilo lead, tato igranje nogometa, se spomne, ko smo to igrali, to je bilo banger, to smo se imeli tako dobro, ej. Naslednji, ko ga bomo pa pogledali, je pa tole, ko sem gradil Empire State Building. Mislim, da sem naredil še eno follow-up epizodo na to takrat, full doč, evo, Burj Khalifa in Fortnite, sem ta bila težja, pa kdaj ti Empire State Building. Nas je, mislim, da Storm dobil in smo mogli full healat na koncu. Ampak tole je bil tak projekt, da je kar bilo kaj. I have a new accessory, please. O, Marija! Kaj je ta kamera? Zgledam ko pokupan človek. Tule sem imel prvi video s kamero 8. augusta. O, to se pa spomnim. Fun story. Jaz sem PlayStation kamero, mislim, da kupil v Angliji, ker smo bili z šolo, ali ne, nisem z šolo, sam sem bil glavnem v nekem camp varianta. Se spomnim, 5. augusta je bil prvi stream s kamero, ko sem dobil 50 subscriberov, za 50 subscriberov special sem imel prvič kamero vklopljeno, to je to PlayStation camp. In tule 8. augusta je bil pa prvi video, evo. In tule net v kraterju smo naredili, jaz se spomnim, mogoče ga še celo kje imam. Cel načrt za tale Empire State Building sem si zrisal po merah. Ampak nažalost ga nijem več tudi v eni moji knjigi. Imam pa, na primer, fun fact, ko sem v Minecraftu na telefonu gradil nek NFL stadion, tako da, to je bilo zanimivo. Pa tudi tule noter imam načrt za cel moj Atlantis, ki bi ga mogel graditi v sezoni 3 Botcrafta, tako da, to je kar nice. Tako da, nažalost tega načrta nijem več, ampak ej, 5 let je mimo, tako da, v glavnem imel sem vse izrisano, vse sem si ful dobro pripravil in potem smo tole zgradili. Here is a picture of Empire State Building in real life. And zbral sem najmanjšo rezolucijo slike možno. Stay tuned to the end so you can see what we built. O, in potem smo celo po fazih oziroma fazah razdelili. V drugi fazi smo začeli postavljati stene. Mislim, da smo vse stene delali z okni, zato da je dejansko izgledalo malo boljš, kar je bilo kar pametno takrat. Tole se spomnim, ker sem jaz edini imel načrte za to zadevo. Sem mislim, da jaz postavil tekle, evo, prvi okolin okol, pa sem pa sam rekel, ne vem, kjer smo že to špilali, vsi zraven, naj samo pol gor, koliko kock morajo, ali pa tetle scaffolding od znotraj, zato smo lahko hodili postavljajo, tako da smo pol se malo razdelili delo, ker imeli smo takrat samo eno uro, tako da je bilo treba kar pohiteti. In tudi od znotraj smo imeli povsod štenke, tako da si lahko dejansko prišel od spodi, čisto od spodnega štuka, čisto na vrh. Tole je bilo dobro, to je res dobro zgledalo.
Pa takrat še ni bilo nobenih assetov, onga tretjega, to je bilo, kar si materiale nabral, si nabral. Zato smo se tudi spravili v krater dela, prvič, ker je bil najnižja točka na mapi in si lahko zelo fajn pač v višino expandu, pa tudi zaradi tega, ker je bilo ogromno dreves in si lahko nabral, ne vem, 5000 materialov, ko nič. Meni se zdi, da je bila cela zadeva zaradi build limita malo tak skup skvašana, veš, ni bil toliko velik, kot pa bi dejansko lahko bil, oziroma ni bil v pravih proporcijah, ampak ja, ne, vse skupaj je zelo dobro izgledalo, še tule smo vse editali, tele wall-e, zato da smo spravili to skupaj. Tole je bil ful dober video za narediti, ko sem ga jaz naredil, jaz smislu, jaz sem takrat bil prepričan, stari, tole bo tak banger, to bo dobilo 20,000, to gleda, a veš, zelo, ker smo angliško govorili in vse. Ampak, lej, za takrat, 700, 900 gledal, stari, Juri, ajde, skoraj Juri gledal. Za takrat video, ko sem imel 60 subov, to je bilo neverjetno veliko. Zdaj, pogledal bi se rad samo še en Fortnite video, ki je čist ironično eden izmed najbolj gledanih. Zdaj, ne vem, če je več v top 10 včasih, je bil dolga leta, mislim, da 3 ali 4 leta je bil prvi najbolj gledan video na mojemu kanalu by far, zaradi tega, ker sem pač zelo dober thumbnail uporabil in zelo dober clickbait, zato ima tudi kar lepo število dislikov. Ampak tule sem v glavnem gradil v Fortnite Save the Worldu mojo bazo, ki je bila najprej za nič in tudi potem je bila za nič, ampak na thumbnailu je izgledalo, ko je to det naredil. Hey guys, it's Jerry. No, tule sem že vsaj vedel, kaj je to luč, zato da nisem imel mrtvec face, stari moj, da ne kida, hel sem tisto snemu. Da vidimo, kje se lahko vidi končni produkt, mene zanima, kako tole zgleda. Ker tole ni bilo niti približno funkcionalno, ker nisem imel nobenih trapov za te zombije v Save the Worldu, nič. A to sploh gre boljšo quality dati? To sem dejansko samo uporabil velik materialov in naredil eno piramido na koncu meni z tega. In pri takem timelapsu in YouTube-ovi kompresiji in PlayStation-ovem kvaliteti recordinga, ki je to rezultat, stari, 4 piksli na ekranu. Basically, če se to prav vidim... O, ne, imel sem trepe, poglej. Oho, pa to je pa v redu. O, še hiško na tetmu sem se zgradil, na hribu, odlično. No, ampak če jaz prav razumem, se nekaj, kako se to sploh lahko vidi, ker to gre timelapse in gre prehitro. Vse, kar je ta baza, je dejansko samo ena piramida random, pa potem eno obzidje okoli. Gor na unem je pa zgledalo na thumbnailu, da sem zgradil boga pa pol, stari. Pa besedno nek Minecraft grad. Jaz nekak je bil to včasih moj standard, ali pa pač moj, tudi na splošno standard, da je to bilo gledljivo. 34,000 ogledal, stari. Tete 4 piksle, ko sem jih naložil. Katastrofa. Vmes sem se pol spravil delati Assassin's Creed Let's Play, ki niso dobili čist nič ogledov, takrat so dobili tak 10, 20, zdaj je to po 5 letih spravilo na 100, pa tudi kar naj tako stane, ker sem dejansko povedal intro v angliščini in potem bil tiho celotno zadevo in samo playthroughjev, ki ni bilo zanimivo, no commentary, no nič, ampak meni je bilo zanimivo špilati, jaz sem potem Assassin's Creed Odyssey tudi do konca preigral na PlayStationu, ampak kar pa mene zanima je pa, lej, že takrat, no 4 leta nazaj, kaj je to, 2019 pol, ja, sem pa začel delati vloge. In tetile announcement za vloge je zelo cringe, tega sloh nočem gledati. Ampak ja, bil sem v San Diego in sem začel delati vloge, s tem, da takrat to ni bilo big produkcija, kamera nova, zdaj niti telefon. Telefon sem sicer že imel ta, tako da zelo star je že to, ampak problem je, da sem tudi editil vse vloge na telefonu. In zato je to slabo zgledalo. Ampak ti vlogi mogoče niso top quality posneti, ko pa kaki zdajšnji, novejši. Naj so to travel ali pa farming vlogi, v vsakem primeru ista zadeva. Ampak... ne vem, meni so še vedno teti vlogi jaki in mi je bilo takrat škoda, ko niso dobili nekega velikega števila ogledov za razliko od naprimer Dubaja, ko sem bil lani. Ker meni se je takrat zdelo, da sem se to toliko potrudil, da je to bilo toliko dobro, da je bilo kar kaj. Evo, intro ti še vedno v gaming grubu. Zato trenutno imamo streaming studio, zaradi tega, ker zato morate priti do 300 subscriberjev, to vete. Takrat še niti na 300 subscriberjih nisem bil. Ej, honestly. Kaj ta faca? Ne, daj to malo naprej. Ok, boljš. Svetlava v avtu, od svete avtu luči v čisti temi je boljša kot pa polovica mojih videov, ko sem jih snemil v studiju na podstrešju pod lučjo in vse zaradi kape in vsega, ker to je neverjetno. Prijemo v Ameriko, enkaj imamo angliščini goril, ko se bi zmak brzo, da bi v Sloveniji goril angliš, oziroma v Ameriki slovensko.
klasičen shot iz letala na tale wing, ko smo imeli lih fajn pozicijo, da se to se lahko videlo. Brez tega ne bi bilo nobenega travel vloga, kamor greš kamorkoli z letalom. Pa moram reči, da tale muzika je naredila vse te vloge v San Diego, pa pol tudi Dubaju kasneje, toliko bolj vibes, da ima meni so bili za to dobri vlogi. Pa imam zaradi muzike, če nekaj druga. Pa je bil tako bilo s tem englom, zakaj sem držal tako v nebesih kamero, pa se tak dal v sliko, kaj sem zmešan. Pa tudi malo je bilo cringe, če sem se že spravil vlogat, bi mogel vse v slovenščini narediti, ker bodimo iskreni, kdo je pa takrat gledal moje vloge v angleščini. Tale fontana, vem, da se mi je ful dopadla, ko sem bil tam. To se pa prav spomnim. Sem rekel, stari, tale shot more biti notri v vlogu, ker to je najjače. Ko sem zdaj stisnil, da ni muzike? Evo, Tulln. Teh je bilo kar ful na plaži, to si tam se lahko šel kopat zravno, poleg tebe pa Tulln bil. Ali morski lev, to so morski levi, da ne bom napačno, kjer rekel. Tam lep shoje, pa veverica. To se je meni takrat zelo fascinantno, da vidiš veverca sred mesta. Vam ja, plaža, tam je bila ful fajna. Vse tam, ko smo mi bili, se to je samo en mali del. V glavnem, vse pa sem naredil še več vlogov. Tale dvojka ni bil baš neki zanimiv. Ker na tole smo bili res na eni izmed najbolj znanih San Diego plaž, ne vem kako se jih že reče točno. Ampak vem, da sem tole editu že, ko smo bili doma, zato so tudi introti narediti za vse te videe doma. Evo le, kaj sem uspel celo napisati na plažu. Subscribe tu, Jerry X, Gamer, kaj pa to? Nice. Ete, ta plaža je res lepa. Je pa pol začelo dežovati, ko smo hodili domov. To je bilo jako. Gledam, ja, teti San Diego vlogi so meni ful jaki. Ampak ja, to je basically to vse ostalo. Potem se je pa začelo že tisti malo bolj modernejša era mojega kanala, bi lahko rekli. Ker sem začel snemati, o, meme revuje. What the hell, pa že realna thumbnailu. Tule sem že imel komp probali, ker sem ga editu na kompu, ja, 100%. Samo veš, da takrat, ne vemo, če je že real že delu, vsaj ne pogoste meme revuje leta 2019, mogoče se motim, I don't know. Ampak, to takrat res ni bilo dosti tega. Veš, kaj pa nisi nikoli znal? Umetno se smejati, fake laugh, to mi ni šlo, tole sem bil nezanimiv. Sam, kaj sem bil pa takrat presušen, Jezus. Gledam, ne bom več tega gledal, da se to, te ti meme reviewi se meni zdijo še bolj cringe kot karkoli drugega. Ampak ja, pa smo imeli že nov PC, ki ima ful ogledal, ker sem dejansko pokazal kot tutorial, kak se to sestavi. Pol je bilo še kar nekaj Fortnite video, pol. Se je pa začela moderna doba mojega kanala, jaz rečem zaradi tega, ker je prišel Botcraft, najprej sezona 1, potem ti PC buildi, pa smo tak že imeli season 2, najprej recape, kasnej pa mislim, da sem ful pozno, pa začel objavljati tudi epizode. Pol od naprej pa verjetno že večina pozna, kak je šlo od mojim kanalom prvo Botcraft, potem Botcraft sezona 3. Ampak ja, no, danes smo si malo pogledali te videe, meni je bilo ful zanimivo. Ej, vse videe, ko jih ste danes videli, na kjer sem reaktil, si lahko seveda pogledate. Ogled ni priporočljiv sicer, zaradi tega, da vas ne vseka kaj zaradi cringe-a. Ampak ja, če so vam všeč reaction videe, pa hoče da reaktam naprimer naslednjič na moje najbolj gledane videe, ker jih je tudi kar ene par zanimivih noter, potem seveda dropnite like, nem, če prijemo do, kaj se vem, 800 lajkov, dajmo reči, pol lahko naredim še to reakcijo. Gač pa hvala za ogled današnjega videa, lepo se imejte, pa se čujemo prihodnič. Ćao!